Dober večer, lepo pozdravljeni. V naših razmišljanjih o Jezusovem križu delamo eno pot in nocoj bi se ustavili pri velikem paradoksu, nasprotju, da imamo na eni strani hudobijo človeštva, na drugi strani pa bolečino Boga. Nekaj, kar po svoji naravi, ali pa tudi če bi vzeli grško misel, ne gre skupaj, in vendar je Jezus razodel svojim križem in svojim življenjem, da je to mogoče. Naše razmišljanje se bo začelo z vprašanjem hudobije in zla v svetu. Zakaj je hudobija? Ob hudem trpljenju se skoraj vsak človek sprašuje, zakaj. In ta zakaj je bil prisoten že v Stari zavezi. Kolikokrat slišimo recimo v psalmih, zakaj Gospod, zakaj je treba trpeti, zakaj je hudobija, zakaj se porušijo najlepše stvari, zakaj hudobija v taki meri pretresa svet. In marsikje se oči obrnejo navzgor Bogu. Zakaj ne uniči hudobije? Zakaj ne kaznuje grešnikov? Zakaj so lahko nekateri tako hudobni, nasilni? Vsekakor je zlo nekaj, kar je tuje človeški naravi. Nihče si ga ne želi. Vsak bi rad živel po svoji vesti, bi rad živel eno notranjo harmonijo. Toda pridejo različne prevare, pridejo skušnjave, pridejo jeze in človek se nasloni na zlo, izbere krajšnico. Namesto življenja, namesto ljubezni, namesto potrpljenja in poštenosti pride zlo. Zlo nas prevara, to je prevara. Nas odreže od ljubezni, nas odreže od resnice. Ampak naj pristanemo, ker mislimo, da bomo lažje živeli, da bomo nekaj uspeli. Res, zlo in greh prinašata nekatere užitke, tudi je sladko, toda za njim se pojavi praznina. Pojavi se sram, pojavi se premaganost. Adam in Eva sta šla po grehu, sta se šla skrit, bilo jih je sram. In vendar se ta grešnost pelje skozi vse človeštvo, kot domine, ki se podirajo ena za drugo. Ko ljudje padamo na zlo in se moramo tudi proti njemu boriti. Zlo je torej dejstvo, je to negativna sila, lahko rečemo je strup, ki ogroža temeljno delovanje človeka in družbe in sreče, ki nas ovira, da ne moramo biti to, kar smo, in vendar se ga zelo težko reši. Morda je v današnjem času še hujše to, da ljudje ne vidijo zla, da ne vidijo, da so dejansko njegovi sužnji, da so v njegovih krempljih, kot tudi mnogi ne vidijo greha, da je največji greh prav to, da ni greha. In zlo povzroča vedno težave, povzroča vedno krivice, povzroča neživljenje. Ne samo v posameznikih, ampak tudi v vsej družbi. In še več, deležna ga je tudi narava, ves svet, na način, ki ga mi ne poznamo, vendar obstaja določena bolečina tudi v vsem svetu. Zlo se prilepi na človeka kot nekakšen zajedalec, uničevalec. Kolike dobre stvari so bile uničene, koliki odnosi porušeni, prijateljstva izdana, poti opuščene. Včasih pa je zlo tudi tako, da ga je težko določiti in prepoznati. Nekatere odločitve so lahko dobre za ene, za druge so morda krivične, recimo v politiki ali kje drugje. Pravijo, da je
hudič oblečen v lepoto in imitira dobroto. Zato je tako pomembno, da znamo razločevati, da je določen odnos res iskren, si je Božja resnica v njem, ali je pa to zlo, ki nas vleče in ki nas dejansko tudi ponižuje. Predvsem je zlo v napuhu, v nesprejemanju drugačnosti drugih, tem, da jim ne pustimo njihove svobode, da jih ne gledamo takšne, kot so, da jih zavajamo. No, z vprašanjem zla so se ukvarjale religije že od vseh začetkov. Najdemo jih še posebej na vzhodu. Prav tako so se ukvarjali z njim tudi svetopisemski pisatelji. Knjiga Modrosti pravi, da Bog ni ustvaril smrti. V svet je prišla po zlu, zaradi katerega tega je tudi proti človeku. Za človeka, ki je osebno bitje, je zlo vedno povezano s svobodo, ki nam jo je podaril Bog. Smo vredni, ljubljeni v očeh Boga, da je nam to možno, da se odločamo. Ampak marsikdaj smo zapeljani, iščemo te krajšnice, kot sem prej omenil, in zavrnemo Božjo ljubezen, zavrnemo tudi resnico, zavrnemo tudi zvestobo, kajti treba je biti pokoren, treba je biti zvest. Poznamo pripoved o babilonskem stolpu, kjer se je lepo pokazalo, kam pripelje življenje brez Boga. Ko vsak zida po svoje, ko vsak misli, da je sam Bog. Ljudje so se razšli, ker niso se znali več pogovarjati, ker so bili zastrupljeni njihovi odnosi. Zato je prišel tudi Božji sin na svet, da bi premagal zlo, da bi ga strpel in da bi ga spremenil v dar za novo življenje. In zato nam v svojem svetem duhu daje moč, da se lahko borimo proti zlu. Taka moč je krst, najmočnejša. Pravi, da dobimo to moč tega egzorcizma, ki odvrača zlo od nas. Moči krsta se lahko borimo proti vsakemu zlu. In tudi moči drugih zakramentov, še posebej izpovedi in evharistije in bolniškega maziljenja, se tudi borimo proti tem zalezovanjem, ker krepimo Božjo prisotnost, krepimo Božjo ljubezen, krepimo pogled resnice in obenem tudi naslonjenost na Božjega duha in na sadove, ki jih ustvarja v nas. Krščanstvo je v svojem teku oblikovalo različne odgovore na vprašanje zla in hudobije. V določenih obdobjih so vladali pogledi, ki so bili morda malo stran od evangelija, ko so zagovarjali tudi, da mora Bog kaznovati grešnika in grešnik celo hrepeni po tem, da bi bil kaznovan. Vendar tak pogled ni najbolj skladen s Svetim pismom, v katerem je temeljna Božja ljubezen in ne kazen. Človeški greh je vedno drugoten in ga mora ta ljubezen ozdraviti in pozdraviti tudi njegove rane. Človek se lahko v svoji svobodi postavi proti Bogu, vendar mu prihaja Bog na 1000 načinov blizu. Ga dviga iz smrti, celo izpod zemlja, in mu daje novo moč, da se lahko zopet postavi, da zopet je tam, kjer je, in da zaživi v odnosu z Bogom in z ljudmi. Res, da so v življenju mnoge meje. Drevo življenja v raju je simbol meje, ki jo pač moramo upoštevati. Vedno so predpisi in meje, ki jih je treba upoštevati, če želimo živeti. Vendar ne na način, da zavržemo s tem Božjo bližino in tudi Božjo ljubezen. Zato je prav zlo to, da nekako se posmehujemo z Božjimi merili, da se posmehujemo z merili ljubezni.
merili resnice, merili dobrote in namesto tega si naredimo nekaj puhlega, nekaj iz našega egoizma, nekaj iz naše moči, ki je v bistvu nemoč. Zlasti z molitvijo se je mogoče postaviti proti zlu. Jerome Kierkegaard prosi Boga, da bi mu Bog pomagal prenašati bolečino. To je v bistvu molitev, ki se trudi najti način, kako bi se upirala zlu skupaj z Bogom. V mnogih molitvah srečamo prav ta klic na pomoč, naj Bog pomaga. Marsikdaj človek ustvari v sebi upor, ker vidi, da Bog ne poseže. Vemo, kako se je Jezus boril v Gecemanskem vrtu s to svojo minljivostjo, s hudobijo sveta, ki se je vedno bolj kopičila okrog njega. Zato ni čudno, da je zakričal in prosil očeta, naj gre kelih mimo njega. Vendar, smo že zadnjič omenili, se je izročil v očetove roke. Lahko kričimo, lahko se sprašujemo zakaj, vendar vsaka molitev se zaključi z amen. Naj bo v tvojih rokah. Zmeraj mora biti ta zvestoba temelj vsega. In prav ta zvestoba, ki jo izročimo Gospodu tudi takrat, ko je najhujše, ko so temne noči, ko so nejasne okoliščine, ko je sramota morda v nas, tudi takrat je najbolj močna stvar zaupanje, zvestoba, tisti amen. Tako je, Gospod, jaz ti priznam, ti dam, pristanem na tvojo moč. In zato je tako pomembno, da je Jezus tisti, ki nam bliža Božjo pomoč v teh trenutkih. On nam razkriva bolečino Boga do nas. Njegovo čuteče srce do človeštva. Zato je to njegovo usmiljenje, ki ga je papež Janez Pavel II. Tako predstavil in papež Frančišek še bolj poglobil to usmiljenje Boga in njegova bližina, edini odgovor, ki ga lahko damo ljudem, ki kričijo, zakaj. Recimo v velikih strahotah v Auschwitzu ali pa v Srebrenici, na drugih krajih, kjer je zlo povsem podivjalo, tako pomembno, da pač pokažemo, približamo Jezusa, ki je prav tako trpel. In tudi to zlo je trpel in ga je odrešil. To je edini odgovor, da lahko spregovorimo ali pa da pokažemo Jezusovo bližino v takih trenutkih. Ni nobene filozofije in nič drugega, kot samo bližina in dar, ki je šel do konca. In človek, ki ima občutljivo dušo in ki ni trd v sebi, bo temu prisluhnil. Začutil bo to Božjo nežnost in začutil bo to sočutje. Jezus je trpel bolečino človeštva, zato lahko trpi z nami. In prav z tega vidika je krščansko oznanilo in razodetje tako univerzalno, ker se sklanja prav v vse pore človekove nemoči. Tam, kjer si človek misli, da ni Boga, da je zapuščen, celo v grobu, celo med ljudmi, ki so v podzemlju. Zato smo po naših premišljevanjih poklicani, da bi spremenili naš pogled na Boga, da bi se spreobrnili v pogledu na Boga, da bomo čutili Boga, ki nam je blizu. Bolj ko trpimo, bolj ko so nam mnoge stvari nerazumljive, morda tudi sami pogrešimo, vendar Gospod je z nami. In kristjani lahko prav iz teh svojih izkušenj, ki jih imamo v trpljenju ali pa v trpljenju drugih, pomagamo drugim buditi to trdnost in varnost Božjemu smiljenju. In buditi tudi upanje, da trpljenje ter bolečina nista zadnji besedi, ampak sta sredstvo prečiščenja, kajti živimo za večnost, ki se je v Jezusu že začela. Zato se, spoštovani, pustimo nagovoriti od Jezusove križane ljubezni, zlasti še v bolečini in ko je najbolj hudo, da bomo
ostali sposobni ljubiti preko vseh težav, tudi preko smrti. In tako lahko iz svojega življenja, kljub krhkosti, naredimo veliko duhovno umetnino ljubezni. Papež Frančišek nas vabi: vzemite v roke križ, ga poljubite in recite: hvala Jezus, hvala Gospod. Hvala tudi vam in lahko noč.